Ahoj, Visika! Jarče, nek si nabrit pa navihan. Kaj je bilo? Pa, ponoce mal. Kaj si mal, farbo neki? Testo, mesio si testo. DJ! U disku si bio. Western si bio. A ne, joj, ves. Kaj? U špegu si... Ne vem, nemoj mi daje pjesec. Joj, dobar, sve se jedno, pusmo. Ne razumeš. Kaj se pa krimžiš, kaj to piješ? Na postu sam. Na postu? Zakaj si pa na postu? Zakaj sam na postu? Da ne bom tako debel kot ti. A ja sam zato debel? Ne, nisi. Sam lakše te preskočit nego zaobić. Ja, pa to ne zato ker sam debel. Ćao, vrapće! Zdravo, fanti. Kaj je na uga? Dobre, pre. Dobro, znamo, na postu je vesel, veš? Na? Kaj? Na postu sam, na postu. Na postu? Da. Zdaj, do pola dva. Pol imam neki malega kusil, pol s 5%. Ja, pa ti, se to tebi splača, ha? Splača? Nujno je to. Imaš ti post, pa mes ješ, pa ti to znači... Da, moraš neki pojest, malega, ali imaš drugačije post. I tud zvečer, koji idem u postelju, pol se ne dotakne hrane do jutra. Res, a možeš biti striktan, nič, pol zajtrak neki, malega, pol post, pa kusilce, pa post. Je, je, zajeba, napak se isplača. Ne bo še razložil, kako se... Ne zanima, če deluje. Ja, kako funkcionira boš. Če si strikten, Polja, mora človek biti asket, drugače ni nič v življenju. Naj vam kar takoj povem, da sem zrihtala enega sponzorja. Ne velika, ampak nekaj pa je. Ja, bravo, gospodična Velepič. Hvala. Čestitam, kako vam je pa to rata? Ja. Veste kaj, pri Mari mene ne čut. A da ne. Ja, pa se je sposobna poslovna, ne? Ja, hvala, doktor Bradeč. No, ti zles. Dajte, Jarc, vem, da vi niste takšnega mnenja, ampak prosim vas, ne boste nas spravili v slabo volje danes. Posebej pa mene ne, ker sem dobre volje in bom tako tudi ostala. Dobro, se strinjam, prav imate, ampak veste, kaj mi sam razložite, kdo pa je ta naš novi sponzor? A mesnica Batina? Jarc! Ja, pa se ne bi bilo slabo. Pri Mari. Ne, res to, gledajte, saj malce bi bile bolj zanimive, kot pa zdaj, ki grizljamo svinčnike. Ne, pri Mari pa nisem tega mislil. Dele bi nam dostavilo za transplantacijo. No. S
se, Jarca, veste, me čist nič ne čud, ker ste vi tak sami, kaj en pujs. Pravzaprav vi bi lahko bili maskota za tega mesarja. Veste kaj? Ja, kar rečte, boste dobil knjižo takoj. Ja, vi? Vi ste itak mesar. No, rečte, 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 boste dobil knjižo, pa, dejte. Kolegi, prosim, no, se moramo vsak jutr kregat. Se, se ne kregamo vsak jutr. Kadar Jarca ni, kadar je dopustil, se ne kregamo. Gospodič, ne velepiš, dajte, no. Pa vi tudi, kolega Jac. Vrabec ima prav, ne moramo vsak jutr tako začeti. Se to kamer napele, no. Jaz vam povem, da je dobra volja najbolja. A, to. Jah, jes. Dej da vam povedati, Raj, kaj za enega sponzorja dobimo zdaj. Sožalje, D.O.O. Kako? Kdo? Sožalje, D.O.O. Še ko je slišal? A ne? Čekaj, čekaj, čekaj. To malo uvleče na... Pogrebno podjetje. Ja, danes pride njihov predstavnik. Dobili bomo denar, da opremimo čakalnico. To je za naše paciente zelo pomemben. Je, kdaj pa pride točno? Zdajle po sestanku sem ga naročila. Aha. Ja, in kakšno, kakšno protiuslugo bomo morali mi njim dati, a polne krste? Daj ne začenja. Nač njihov plakat bomo obesili v čakalnico. No ja, to pa ni nič tazga. No, pa majice njihove bomo še nosili. Maje. Jaz majice. Že ne. Dobar, vi ne. Pa glih ti jo boš, veš? Glih ti jo boš. No, a si končal? Jo. Kaj? Jo. Kaj? Jo. Kaj? Ja! Kretes, da se pa še dereš! Ja, kaj pa če sem bo gluh, sedaj ti pa ure govorim, da jo! Sedaj sem gluh zaradi te tvoje trompete! Ja, kaj je? Moram voditi, ne? Če bom imel pa koncert. Kje boš imel ti koncert? No, kje bom imel koncert? Ma ti imaš lahko v zaklonišču koncert in pedeš podgane ven iz mesta s to trompeto. A vidiš, kaj se nas poznaš na kultura? Če ne bi bila Vinka Globokarja, pa mene, bi Slovenci še zdaj v temi živeli. Identiteta naroda je kultura in ne tudi kako je pa tule sladko, Madonna? Cveto? A, kaj, a boš rekel, da ni mično? A? Ma je. Kaj z jata? Ma, ha? Nač malo sva se zagledala. Kaj sva se? Zagledala sva se. A ja, ja, sva se zagledala, ja, tako da se meni rič skoraj bi žgala. Ha? Kaj pa je, gospodična Velepič, kaj pa zdihuje se? Nič, nič, bom že poštimala. Dajte, no, povejte, kaj je si. Veste, da meni lahko zaupate, no. Se vidim, da vas nekaj daje, no. Joj, primarji, veste, za kaj gre, za ta sponzorska sredstva teh pogrebnikov. Kaj se sekirate, ko en plakatek v čakalnici. Te majčke pa tudi niso tako slabe. Ne, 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 ne primarje, ne gre sam za to. Zakaj pa še? Nič drugega niste omenili. Veste kaj, jaz sem se pravzaprav obvezala, da bom zrihtala enega, pač eno stranko. Stran? A mislite? Mrliča. Ma ja, no, bomo pač vprašali malo krog. Če kdo pozna koga, ki je umrl, pa popolj v njihova stranka, se ta mrtvim je pa tako vse eno. Ja. Ne, ne, primarji, ni tako enostavn. Ta pogojni, mislim, ta mrlič bi moral ja. Pri nas premeniti, ne? Kaj mislim, na kliniki? Na kliniki, zaradi enih davčnih olajšav. Ja, pa pri nas še nikoli ni nobeden. Ja, ni, hvala Bogu, da ni, ampak zdaj me pa to skrbi. Ja, pa kako ste se mogli tako zmeniti? Po pravic povedan sama, ne vem, primari. Najprej smo se okvirno pogovarjali, pa sem podpisala in šele naknadno sem ugotovila, da je tudi to not. Ne vem, kako sem... Magda. Sami ste nas vedno učili, da moramo prebrati drobni tisk v pogodbah. Ja, vem. Zgleda, da res nisem toliko sposobna, kot mislil... Doktor Vrabec, pa tok dnar nucamo, no. Hm.
Dost vam tega čaja, nič se boljš ne počuti, sam je scatiši. Dobar dan, gospod, kdaj pa ste prišel? Nič vas nisem vidio. Imate lep kostum, a snemate kakšen nov film slovenski. Dobar dan, sem Edmund Barnabas iz firme Sožalje, d.o.o. Pričakujejo me. A, vi ste taj naš novi sponzor. Hvala, gospod, zelo ste prijazni. O, to pa, mi smo najprijaznejši v našem poslu. Seveda, na samem pogrebu tega ne kažemo. O, normalno. Kako pa to zgledal, da se na pogrebima takole režal, pa tapkal po ramenima, pa veselje kazal to? Kam moram? Kako mislite, kam morate? Kam naj grem? A ja, not, s direktoricom ste zmenili, da, da. Sam odmah not, pa prva vrata lijevo, piše gor, se na sobe boste vidjeti. Hvala lepo. Povejte mi, prijazni mladenič, kdaj je nazadnje kdo umrl v tej bolnišnici? Nikoli. O, tako. O, tako. No, to bomo zdaj spremenili. Pa še nekaj imam za vas. Na zid z njim. Hvala. Hvala. Ja, kako sem se naježio, čuden tip. Pa cel neki potroh nobi, smrdi se mi zdi. Muc vas bo vesel, on ma rad pustne žeme. A ja njega danas ni odšao na golf. Ma laže, on zjutra je ko javi da bi rad prosti dan pol već da mu se na lupu stat. Nikol ne bo direktor na ta način. Re mi iz glave, ne more, ne more, ne more, pozabit, ne more. No, kako lahko tako ženska, tako, da boš v čakalico bo investirala denar, v čakalico, da veš, da bi novo mezo naredila. To je edino, kar rabimo, edino, kar rabimo, in nova... Dobar dan. O! Ne, a vi ste iz tistega pogrebnega zavoda? Vi boste investirali v tole našo čakalnico, ne? Naj bi bilo tako, ja. Tako, gospod, poslušajte zdaj. Glejte, v čakalnico investirati, zakaj? Se vprašam. A razumete, moje vprašanje, problem, zakaj v čakalnico? Tle pride človek, sedi, čaka. Če čaka, pač čaka. Kaj če bomo zdaj novo čakalnico delati? Veste, kaj bi morali biti? V menzo bi morali dati, v menzo. Menza je tist, kar naredi vzdušje. Menzi diši po hrani, tam se človeku... Prostite, gospod, kdo ste vi? A ja, Jarc, Joško Jarc, kirurg. Edmund Barnabas, pogrebnik. Jaho, imate mrzlo roko. Te eno kavico? Ne, hvala, ne pijem tekočin. A, ja, ja. Glede menze pa bi se lahko kaj zmenila, ja? A ne? Menza. Jaz mislim, da moramo investirati v nekaj, kar se splača. Ne pa v nekaj, kar je brez veze. V menzo, to! To je perspektiva in to je edino, kar naša klinika rabi, veste? To je edino, kar... Zvoljte, našo majico. Aha. Nosite jo. Ja, bomo videli. Ho, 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 ho. Kdo pravi, da se smrtjo vse konča? Jaz to pravim. Sožalje d.o.o. Lepi pogrebi po konkurenčnih cenah. A pa so res kup? Je pa kje je zdaj ta človek? Ti, to je pa en gumpec to. Joško, telefon imaš v ambulanti. Ja, kdo pa je? Ne vem, neka huda gospa, ne imamo menzo ali kaj, ampak zelo se dere. A res? Huda. Huda gospa. Ne, lepo huda. Ti, veš, kaj sem hotel reči? Veš, kaj sem delal danes ponoči? Kaj? Tarok? Ja, ugan. Tarok? Ugan. Ok. Telovado. Henki Penki. Telovado, je, je, je. Tarapapam. Ti, glej, Vele Fička je rekla, da ti moram reči, da moraš tole majico nositi. Jaz? Ja. Zakaj pa jaz? Ne vem. Kaj bi primetila? Kaj je rekla? Zmeni se z njo. Voj, da vas še malo preluftamo. Tak, ja. Evo ga. Dobar dan, vsem prisotnim. Dobar dan. Kdo pa ste vi? Edmund Barnabas, mlajši iz firme Sožalje d.o.o. Pogrebi, kamnoseštvo, zaključna dela v medicini. Ja, to ste pa falil ne samo vrata, ampak tudi stavbo. Prišljušte, po koga ste pa prišel? Ne vem, a imamo koga? Ne, gospoda Bevec je še čisto živ. Veste, jaz sem popolnoma zdrav. Ja, ja. Vidim, ja, zato ste pa zdaj v bolnici, ne? Ne, on je tu na enih preiskavah, vete. Aha. Kar primte.
Pa tako čez glavo potegnete, da vam ne bo ven štrlela. Za koga pa čez glavo? Ja, da vam ne bo iz žare ven gledla, ne? Vezdejte, a ste decma, veste, jaz mojega prijatelja tole posuma, ko vide. Kako so to zabavni ljudje, to je toliko, toliko big, so jo vadu. Ja, abin. Čaki, pa slušajte, dejte mi en vic pa vejdat. Pa Cvetko, pa neha. Pa švila vse, ali se boš od smeha, no. Dejte povedat. Na, no, pa dejmo. Zakaj Gorenca samo do pasu zakopljamo? Lej, se boš crknul od smeha, pa slušajte, zdaj. Zakaj? Zato, da mu ni treba spomenika postavljati. Pa še roke ima proste, si lahko sam rostce sadi. Ne bom jaz to tih nevolost poslušala, no. Svaka čast, tako. Kaj bi že smešno? Ja, bo tako, da... Gospod, dejte nas no kaj poklicat. Čakajte malo, a je kdo vam rekel, da bom jaz umrl? Ne, jaz vam ponujam delo. Delo, men? Ja, lahko bi bili maneken, takole s šopkom cvetja na prsih bi odlično zgledal. A za vašo firmo, da bi jaz bil maneken? Maneken! Šopkom. To pa ni problem, to pa vzame. Gospode Bevec! To pa, veste, to sem pa jaz že bil maneken. Ne, jaz sem vam rekla, da od tebi dobili eno tako krasno ponudbo, da se vam bo nekaj velikega zgodba. Pa ne more biti on maneken, ne, dejte nam, vas tako kriv pa balon, dejte nam, pa gledajte ga, kako skreda, no. Ne, bodite mu fauš, no. Krasni bi bili, gospode Bevec, kot maneken, jaz bi z vas vedno šla gledat, ko bi se sprehajali po pisti, res. Sej ne bi rabil nič hodat. Kava? Ja, seveda ne, on bi ležal. Kaj? A vi bi radi, da bi vam jaz mrliče špilil, kaj? A ste zmešan? Gospod, tudi mrliči morajo lepo pa negovano zgledat. Ja, no, ja. Vete kaj, moj stric vam povem, gospode Bevec, je bil tako grd za časa svojega življenja, da ga novena ni pogledala, ko pa je vmrl, pa so ga tako lepo namazali pa oblekli, da so babe še z drugega pogreba prišle gledat, kak je so hotle imeti telefonsko številko. No, premislite, gospod. Nimam kaj, jaz sem pa že premislil, lejte, jaz sem namreč umetnik, veste, glasbenik, tako zvani. Tako pa tej mišice, masa je, znate kopat. Kramp lopata gre od rok. Pa šlo šta, jaz sem umetnik, glasbenik. Jaz bi lahko tišina igral pri vas. Kako tišino, Cvetko, ti ne znaš igrati tišine, no. Če bi ti znal tišino igrati, jaz ne bi rabila tote štopelce notr v uhe tišo, veš? Se pa spoznaš na kultura, ja. Jaz sem glasbenik in to je tako pesem, zroma skladba, glasba, ki Franja, se igra za te priložnosti. Franja, od Globokarja je glasba, tišina je pa od Vinkota. Čaki, ali pa... Obratno, zdaj sem pa že pozabil. Čak, kje pa je? Kaj še? Ej, prav sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ej, shit. Shit, shit, shit! Kva pa je? Ta stara je bila. Pa kako, kako sem lahko tako neumen, ej, kakim baksus ni jaz? Kako je lahko zvedla? Čekaj. Od Katje, ta stara je bila, no. Od Katje? Včeraj sva se s Katjo nekje pač srečala malo, no, in sva se malo družila, no. To je ta Katja, ki jo ima ta zmucen skupi? Ja, ba nisva mi skupi, kaj skupi? Jaz ne imel solo, on ne imel solo, skupaj nisva imela nikoli. Aha, ne, pa dobro, se nisem tako mislil, no. Dobro, in kaj? Ja, nič, ne. Pač sva se malo po dolgem času srečala, malo sva bila nostalgična, razumeš, in sva si krajšala čas, veš kako je, če si osamljen, ne. To bo razumel, ne. Ja, no, vidiš, in pol ne je malo zanesla in se začela malo popravljati, kar je tudi normalno, bi skor, no, včasih je bilo tako, no. In kaj zdaj hoče? Ja, nič, ubila me bo je rekla. To, te stara od njej. Ja, seveda. Ne, nekaj, no, baba tebe, desca, dej nekaj. Ja, uprosto, pa kaj lahko jaz naredim, a lahko jaz žensko udarim, ne moram. To je res, ampak kaj, ucvrijo, ne? Ucvrijo, veš kaj, hvala Bogu, žlepa nisem, tega pa mi ne, ne. Kaj, nič, počakajte malo zdaj, prosim, lepo, no. Pa kako sem lahko tako neumen, ej, kako sem lahko tako neumen? Kako je sploh zvedla? Ja, pa ne vem, jaz upam, da je ni Katja povedala, no, da je ni tako neumna. In kaj ti je rekla po telefonu? Da me bo fentala, sem ti že rekel. Ona tebe, pa delo. Ja, enkrat mi je to že obljubila in sem imel sam pretres možganov, ja? Uma, da, ja, to pa pol ni toliko nedolžno, ne? Zdaj pa obljubila, da me bo napikala na kol, pa me jo na tromostoju razstavila. Kaj se ukvarja z upodobitvenimi umetnosti? Daj, ne zabavaj me, no, to so resne stvari. Daj, pokliči onega pacijenta, no. Koga? Pacijenta mi not pokliči. Ja. Se vidiva na tromostovju, ne? Pacijent! Ja. Dobar dan. Dobar dan, kar usete se. Kaj bo dobrega?
Ja, v sonce ne morem gledati, brez da bi mižal. A res? To je pa zelo zanimivo, veste? Ja, v sonce ne morete, ne da bi mižal. Aha. Je kle kakšna skrita kamera. Dobar. Boja pogledala, ja? A, v sonce? Ja, v sonce, ja. Ja, no, glede, spet nimam žetona, no. Glega. Sponzori so že začeli z okviri. Marička, pa to se pa... Pa to je plakat. Črno na črnem. Sožalje, ne, Ni ga čez iskreno sožalje, naj bo vaš pogreb dostojen vaše smrti. Prelepi in sproščeni pogrebi po konkurenčnih cenah. Kaj da postavite se pred prijatelji in sosedi s pogrebom v našem aranžmaju. Govori, pesmice, zborovsko in solo petje, igrane na instrumente, tišine in drugih prigodnih melodij. A ne me heca. Vaša smrt, naše zadovoljstvo. Kva to kako naše? Ja, smrti se danes bojijo vsi. Bogati zato, ker jim je tako fino na tem svetu, revni pa zato, ker nimajo s čim pogreba plačati. Smrt je draga stvar. Kaj hočete vi zdaj meni povedati, da se vi zdaj nekaj pritožujete tukaj, ali kaj? Mogoče. Malo. No, sej niti zdravniki niste več, kar ste bili. Kako pa to mislite? Včasih se je dalo zment. Zment, kaj pa zment? No, povejte, ste prej resno mislil, da želite imeti tukaj sodobno menzo? O ja, to pa ja, menzo, eno svetlo, lepo, to pa je dinkaj manjka. Kaj pa delnice našega podjetja? Zelo dobro stojimo, veste, bi vam dividende kar lepo nosile. Veste kaj, menza, super, the best, ne, ampak te delnice, dividende, te se pa znaš ne razumem. Mi bi vam delnice dali. Dali bi nam. Dali. Ne. Ja. Delnice. In to zaston, za vašo površnost. Moja površnost? Ja, na delovnem mestu, še posebej v tej sobi. Moja površnost v operacijski sobi, kako to mislite, čakajte? Ne, čak! A vi mislite, hočete vi meni reči? Ne, pomirite se, glejte, mi bomo postali licenčni partner vaše klinike. Kar pomeni, da bomo pogrebne storitve za tukaj umrle prevzeli mi. Lepo se vam obeta. Vi hočete reči, da jaz svoje paciente fentavam lepo na operaciji, kaj? Jaz tega nisem rekel. Itak se pa o vas širi glas. Glas? Mhm, da ste nerodni. Neroden? Jaz? Neroden? A se vi hecate, kdo to meni govori, povedite, kdo to meni govori? Ej, zdaj sem jaz že zvadil, tjavo prosim, sam pa šljušte, pa ste videli, da sem ta prav. 3, 4. Cveto, lepo te prosim, daj nehaj mučiti tjulne. Koga je? A veš, koga? Ne, jaz moram gospodi pokazati, veš, jaz sem treniral zdaj in sem natreniral, jaz bom nastopil pri njemi. Ja, jaz moram zdaj, gospe direktorci. Veš, kaj je on meni rekel? Ne, kaj pravi? Tale je. Kom veš u? Tale. Kje je že spet? No. Pigvin! Da, veš kaj, jaz nimam cajta. Pigvin meni rekel. Oprosti, nimam cajta. Veš kaj je, jaz moram zdaj še vaditi, ki imam koncert čez pol ure. Dejte ostalem povej, dejte prite pa služat. Mal kulture, veš, se vam ne bo škodilo, ne? Ker dejansko, če tako ozameva, veš, kultura je poplemenitenje človeka. On je meni rekel, da sem jaz, da se o meni govori, da sem jaz površen. Jaz površen. Ronjo! Spi! Celo noč ni zatisnil ušesa, pa niti očesa. In to samo zato, ker ima polno glavo tega tvojega trobljena. Pa še onega tipa se tak boji.
Pa kaj si ti nisi mogel zmisliti, da bi se kjeri drugi inštrument učil, naprimer triangel? To bi se dosti prej naučil. Kaj je, se jaz znam svoje. Dejva, debelc, tako. Cveto. Cveto. Ja, no čakaj, to je prva točka na enega koncerta. Kaj je zdaj? Se morava zvaditi, ne? Kakega koncerta? Ja, koncert bomo. Ti boš nekaj koncert? Ja, normalno. Sem ga poimenoval strokovno, veš. Koncert za trabenta. Čak takole gre. Koncert za trabenta, osebje in enega pacienta v D-moli. Tako. Ne, nekaj, ja, no, Cvetko, ja, ja. Sem sva samo mija dva tukaj. Ja, se pridejo vsi čez pol ure, sem povabil kompletno osebje, pa tudi gospa Magdica, direktorca, pardon, poslovna, bo tudi prišla, veš. Pa te bi se zvuzljalo, ha? Za kogo? Zvuzljalo si teže, njo si že obremenjevat s totimi stvarmi, pa da ne. Dej, raj mi pomagi, bova mal naredila tako eno scenografija, veš, da bo to zgledalo nekaj, veš, da je vse, da je tak bolj multi tak projektalno narejeno, veš. Ne, idealno! Glej, dej, poslušaj, na dej, dejmo te rožce v naročje, lepo. Pa ena svečka bo šla iskat, veš, takole. Lej, kako... Revček, kakšen... Lejga, ja, kako nagrožen zgleda, lej, kamo slina dol teče, dej to zrihti malo, ne more biti tako. Pa dejte nehatno, Cvetko. Ja, zdaj pa tišina, pazi, on je zdaj tako, jaz bom pa takole. Če sem vas prav razumel, gospa direktorica. Vi prekinjate sodelovanje z nami. Tako je. In naš dogovor. Veste kaj, sicer ni v moji navadi, ampak sem se prenaglila. Ta vaša pogodba... Naša pogodba. Da, naša pogodba. Prehiter sem jo podpisala. Se ne bojite tožbe? Popolnoma prevzemam odgovornost za svojo napako. Veste, mi smo planirali postavitev sodobne menze v vaših prostorih. O. Ne, žal gre tukaj še za moralno vprašanje. Kaj pa je to za bolnico? En kadaver, to ne more biti problem. Seveda je, za nas je, ker hvala Bogu nismo imeli še nobenega, mislim, kadavra. In to veliko pove o naši uspešnosti? Ja. Ja. Potem se pa bojim, da nam pač ne preostane drugega. Tako je. Vi ne veste, kako gre nam slabo, pa smo vam vse en hteli pomagati. Jaz sem za vse sam, za vse sem sam. Na grobne kamne graviram, pišem pogrebne govore, krste obnavljam, mislim, renoviram. Če treba jame, kopljem plošče, polagam rožče, sadim svojce, to lažim. To je včasih tak pritisk, tak pritisk. Umirte se, no. Najraj bi se kdaj zraven kjerga tako vlegu. Joj, kako jim jaz zavidam tist mir tam not v črni lukni. Še posebej zdaj je žena na invalidskem vozičku. Hčerka je za anoreksijo zbolela, upniki so na hišo vzela. Avta pa niti prodat ne morem, ker je mrtvaški. Kako žalost, ali nekaj? Dajte, no, gospodično, me ne peč, nekaj moramo zgodbiti, dajmo bo zrihta tega, no. Moram ti, Mari. Ja, kako ne, no. A boste. Bote človek, gospodično, me ne peč, povedaj. Niti en še nam še ni umrl, vsak zakotni dispanzer nas že šiša, no. Ma ne vem, primari, no. Ja, bote človek, no. No, prav. Hvala vam, tisočkrat hvala. Kdaj pa? Takoj, ko bo možno. Ne morem verjeti. Jaz sem presrečen. Grem javiti ženi. A imate kak robček? Ej, stari, zrihtano. Naš varjev, kako so tle zategnani.
Tle se ja še noben ni stegnil. Ja, si moraš misliti, no, lozer je stari, ja. Ja, veš, da sem zrihtil, seveda, najma ne enega dobimo. Ej, vrem ti meni, ko bojo oni prišli na žmoht. To jih bojo sami fantaval, prosim te. Hm? Ja, pohlepni so, kaj pa? Ja, kaj sem obljubil? Tako, kaj zmeri. Nič nisem obljubil. Tisto pogodbo si lahko pa vrat utaknejo zaradi mene, me čist nič bril. Ja, pa veš, da sem car, Barnabas je kralj pogrebov, ja. Kaj? O, dej, ne. Pa ne mi zdaj s tem strelatno, kako naj grem ponga, če imam že enega v avtu? Veš, da dveh ne spravim naenkrat notno. Kam naj ga dam? Ja, pa naj gre Dubrovnik pon z Mercedesom. Zaseden, jaz pa nisem zaseden. Ja, no, vem, da gre za cash, sem čudežal, pa tudi ne morem delati. Mater, da se gre zdaj stegen. Dobar, no, pomir se, bom šel ponga, bom tega tukaj pustil, ja, za en cajt. Ja. V glavnem tle je zrihten, ja? Ok, ajdi, čau. Barnabas, car, ti me že pokazal. Ja. Ja? Ne, Vrabec tukaj. Jarca hočete? Kva? Ma ne. Je, ven ti, ta se pa ne heca. Stari, meni to ni všeč, da se smrt reklamira. Pa ja, in meni je čudno. Jo, če bom jaz slučajno kdaj umrl, jaz ne bom pustil, da se mene kremira. Da ne bo isto ko moj ujak, dolko je umrl Bora. Pa je pa je hotel, da se ga po eni planini rasuje. In lih se je veter obrnio, pa smo imali pol Bore i u očima, u ustima i ne dve žlice, sem ga sigurno pojeda. Stari, pa to se je nam, sestra od moje stare mame, je šla po drugi svetovni vojni gor v Ameriko. No, pač tam mrla, ampak njena zadnja želja je bila, da je pokopana v Sloveniji. In so pač to žaro njeno urno, ne, poslali v Slovenijo. Našim in so naši, kar so to dobili, so mislili, da je humanitarna pomoč in so skuhali, kada je juha. Pa so pojeli. Viš, to staj te nevšečnosti zgodili. Dobre, a kako se vi to vedno nek 1, 2, 3 pojavite? Strašno. A vi ste pa od dol vidim. Mhm, jo, to nam je še pred leti posel zelo lepo cvetel. Od dol, od gor, magari od sredine, samo nikoli od vas, gospode. Nujno bi vas moral prositi za eno uslugco, če bi bili tako prijazni. Recite, vi ste naš sponzor, recite. Tle v avtu imam eno krsto, ko bi jo moral za neki cajta pri vas odložiti. Ko imam eno drugo stranko, nujno. Pa vse bi bilo sem za pol urce. Ni problema. Pa če bi mi jo lahko pomagali nest, bi bilo res prijazno. Lahko. Sam da ni polna, slučajno. Ne, ki pa ni še nobeden v njej ležal. Je pa naš poseben model, Silence 3000. Masiven mahagoni, not pa svilene zavesce, pa klima, pa krčte. Idi, super. No. Ne, samo da res ni polna, ker jaz mrličil se ne bom dotikal. Mile, pet bo še ti pomagal. Tako. In gospoda, se tudi kako se radijom dobi? O, vse se da zmeniti. Ja, no, in pa je rekel, da smo luzeri in se je onemu tipu po telefonu hvalil, da je car, da je kralj pogrebal. No, mislim, ne morem verjeti, vi se sam tega dobim, jaz ga možgala, jaz ga mislim. Čakajte, no, vse ste podpisali. In mislim, ja. A ste slišal, kaj je rekel, kaj ne naredimo s pogodbo? Dobro, pa mi ne moremo biti taki, kot oni, no. Razumem. Ja, ne moremo pasti na isti nivo, no. Mislim, halo, primari, halo, je kdo doma medkrajevna, vas je nategnil najbolj. A vas nič ne pogreje, sami ste mu rekli, da mu boste zrihtali kadavra. Ja, no, to že je, sej res, sej imate prav, ampak kaj, malo moramo pa paziti na renome naše klinike. Kaj pa, če se razve, da ne izpolnjujemo pogodb, ha? Nobenega sponzorja ne bomo več dobili, ha? To je res, ne? Ja, to ima pa primari čist prav. Ja. A lahko zdaj pridete, prosim? Kam že spet? Je pa Cveto vas čaka, no, koncert bo imel. Fant strobento, gremo. Nisem razpoložena. Ja, pa nič hudega, gospodično Belepič, malj muske vas bo spravilo dobro voljo. S tistim totem grobarjem bomo pa že opravili. Ja. Še z vsemi smo do zdaj, pa bomo še z njim. Bi rada vedela, kako. Ja, bomo. Najprej se moramo pri pravnikih pozanimati, če taka pogodba sploh velja, ne? Ja. Тихо!
hočete? Ja, mečke smo se zadržali. Paš noter. Kaj mene briga, nimam časa za te neumnosti, grem računati. Gospodi človek, psst. Cveto zahteva tišino, noter. Ja, ne bo igral tišine. Bo igral tišino, ampak tudi od nas jo zahteva. Peter, špet noter. Jac. Grem. Jac. Slušaj, spet je klicala. Ne! Ja! Pa ne, kaj rekla? Da na poti sem. Ma dejte, te to baba sam gubca. Ej, rekla je, da ti bo vse prste polomila, da naš več mogo operirati. Razumeš? Ma dej, ja, bo ona polomila, ja. Si ona nekaj mal misli, ko bo ona, veš? No, no, bomo videli. Ja, dej, no, pet noter. Kam greš zdaj? Kam grem? Jaz grem zdaj se skret, grem. Pridem, preč vse tudi, da pridem, no. Ti se raje, ker skri. Hvala, ker ste tako prijazni, da ste vrata odprli. Ajmo jo tu kavi stisniti. Daj ga ti dvi. Daj gor. Paste, draga je ko žafran. Mora pa res biti drag ta žafran, ko vsi to govorijo, ha? Ja. No, jaz grem zdaj po uno drugo krsto in bom prec nazaj, tako kot sem obljubil. Oh, sam si vid čas, vzante. Če je do zdaj nismo rabili, tudi zdaj ne bomo. Vezo, mile, hitro moče začeti brez vajo koncert. Ajmo, kulturni dogodek, ajde, ajde, ajde. Porčičano, no spet ti bom fasal. Ne, ponos, gor ali dol, jaz se moram skriti. Te babi moram nekam pobegnet. Sam, ne, Joška, si moški ali nisi, pa daj fen, taj babo skalpelom jo razreži, pa bo konc za vse večje čase. Ne, ampak morilc ne. Morilc ne smem biti, morilc ne bom, ne bom. Skril se bom. Najbolje se skrijem. Sam kam? Krsta. V krsto. Ampak, saj si navajen, no. Saj si navajen. Dobar dan. Smislo če... je mrzo. Si mrzo. Tok mlad, pa že tok trd. Jaz te bom zdaj s kom se jaz menim, budalo. Aj, je dobre. Dobre. Ja, tak se lepo nazaj na sloniku, da si malo zaspačkal. Ne, to zgledaš ko pijan, to te uvela pička, tako je opazila. Ne smeš biti pijan. Zgledaš ko naš koda, razmišljaš, veš. Razmišljal boš, veš. Tak si daj roko, tak lepo, tak, ja. Super. Tak lepo poti, veš. Niga! Ne ležat, sem rekel, sem ti tam sedi. Sedi lepo tak. Ja. Bože, zdržu. Hop! Ne, prosim, ne ploskat, vse v redi. In še zlasti ne med samimi stavki kot takimi. Hvala lepa. A boš recitiral ali kaj? Ne, trobentov bo. Kakih pol stavki? Pa dejte debelca zbuditi, no. Ne, on je rekvizit v scenografiji kot taki. Ja, tak mora to biti. Ja. To je performance, multi-performance. Razumem. Kaj to, sem jaz umrl? Tišina! Točno, prvi stavek. Pa kaj me gledate? Pa sve to stiš dono, koga delaš to? Koga, kaj delam, no? Poslušte, od vas si primari tega ne mislim, da to dovolite v vaši bolnici. Ja sem mislil, da je tako zmenen. Ma kak izmenjen? Kje? Kdo pa? Tist štajerski mazač. Jarca mislite verjetno. Jarca, ja. Tega skrunitelja starševske sreče. Umirte se, vse bo v redu. Se mi zdi, da ga je nekaj zbil, pa je šel na WC. Mo bom jaz pokazala, drekaču! Kaj je bilo pa to? No,
To je od Katje mama, ona gadna, zdaj ga je pa Jarc res najebo, veš? Daj gremo gledat, to bo zanimivo. Čaki, čaki malo, kaj pa moj koncert, no, performance? Ma jebeš kulturu, zdaj prvo akcija. Ej, jebeš kulturu. Jarc, to pa po fora, zdaj. Kaj pa je? Kaj je bilo? Mrlič. Je, je. Dajte ga gor, dajte ga gor, no. Kako veš, da je Mrlič? Ja, res mi pretjerano živ. Kama te spet? Mrzo, kaj šprica, ne. A je slabo, gospodu? Gospa direktor, Mrliča imamo tukaj. Marko Mrlič na naši kliniki, pa to ste vi krivi! V čakalnici je premenil, medtem ko ste vi na privat zabavi, namesto da bi mu pomagali, pa vi ste nesposobni, odpuščen ste vsi, da vas ne videl! Mene ne bo noben odpuščil, brez razloga! Bodite, Magda, Magda, pa se je rabimo enega mrtva. Pa ne tačka, ko je shiral me čakanje v naši čakalnici. Vidiš, temu pa lahko zdaj le igraš, veš? Cveto, noče bo že žbudo! Mislim... Cveto, Mile, odneste ga v operacijsko. Ja, a jaz ga ne nosim. Jaz sem glasbenik, kulturnik, jaz mu bom pol igral. Jaz sem to intelektulat, kar zveste. Zdaj nas zastopte kulture, no. Boš pa meni zaigral, ja, no. Prosim, naredite autopsijo, dvema od česa je umaru. Je, po moje od infarkta, ne? A, je pa orang mrzov, primarji, ne? Ja, čisto. Pa vratar vas išče. O, evo ga, sponzor se vratijo po krstu svoju. Koga? Po krstu, dal mi preda čuvam. Ja, okej, gospa direktor, samo par vijakov prvijem, pa grem. Veste, prej, ko smo jo nosili, nam je skor pokrov dol padel, če se okrušil, vodič. Samo moment. Kako pa to, da ste vi že prinesel krsto? Mislim, a čist slučajno? Ne, ta je od enega druzga, vaš vrtar mi jo je samo popazil, prijazno. Ja, ta gre zdaj direkt v jamo, veste? Evo, kaj je bilo to? Pa ste vi tudi slišali? Oživel je! Oživel je! Pa rekli ste, da je krsta prazna. No, kaj je to? Zdaj si pač zmislil, ne? Marija, res je oživel! Marija! Sliš! Beži! Ja! Jarec! Pa kako ste pa vi not prišli? Vse vam lahko razložim. Ker to ima logično. Jarec! Tle si ti, svinja, perverzna! Najlepša hvala, gospa. Tako. Ja, nič. Dajmo ga zdaj nazaj v krstu, ali kaj? A zato? Ti si zamenil truplo, da bi se pred ta staro skril. Ma ja, sam ti, bojem ti, čist nič mi ni pomagalo, ne. Ampak jaz bi ta stari še všel, sam če mi ne bi noga zaspala noter. Ti, kako se pa je... Ta velepička se je znebila svojega tega pogrebnika. Kako pametna ženska. Dala mu orok Mrliča, tako kot je bilo zmenjeno. A de. Ti pa je on, bi se kaj bulo, ta kralj pogrebo. Ma ne, saj veš, kak je velepička. Ko ona zapne, kaj biš naredil? Ja, ma ona je kraljica, ja, nemoj, ko je to ti jaz povedal. Ja, res. O, Muce, kje si pa ti hodo? Veš kaj, sem malo telo vadil celo noč. S Katico pa to, veš. Katica? Ja. Ti, pa si ti kaj z njeno mamo slišal tudi? Ja, tudi sva nekaj se slišal. Ja, res? Aha. Kaj sta se pa pogovarjala? Nač, jaz sem jih sam rekel, dobar dan, gospa, kako?